svojo pozornost počasi preusmerjamo navznoter. Vzamemo si ta čas samo zase. Vse, kar je danes pred nami, lahko počaka. Teh nekaj minut, ki jih naklonimo sebi, ki jih namenimo temu, da se povežemo sami sabo, se oglasimo in pripravimo na dan, ki je pred nami. Dovolimo si odmisliti čisto vse, ker ni del tega trenutka tukaj in zdaj. Svojo pozornost usmerimo navznoter, svoj vdih in izdih. Začutimo sebe, zaznajmo kakršnekoli napetosti in si dovolimo z vsakim izdihom pustiti vse tisto, kar je dobro, da gre. Z vsakim vdihom prejemaš energijo, ki te sprošča. Dovoli, da vstopi vse dele tvojega bitja. Naj vstopa v tvoje fizično telo, vse mišice, vse sisteme, vse organe, vsako posamezno celico. In dovoli si izdih olajšanja. Dovoli si izdihniti vsa bremena, ki so bila do sedaj na tvojih ramenih, vsa bremena, ki jih čutiš v svojem čustvenem telesu. Dovoli si, da odidejo s globokim, dolgim izdihom. Naj se sprosti telo, naj se sprostijo misli, čustva. Predstavljaj si sebe v svojem prostoru v naravi, v čudovitem prostoru, ki je namenjen samo tebi, tvojemu stiku s sabo. Vidi sebe in svoja bosa stopala, kako stopaš v tem prostoru. Občuduj, opazuj naravo, ki te obdaja, žive barve, zvoke tega prostora. Na koži čutiš vetrc, ki pihlja. Po obrazu te božajo sončni žarki. In nedaleč proč zagledaš svoje drevo, ki že čaka nate. To drevo je tvoja notranja opora, večna in vedno prisotna. Tvoj orakel, simbol tvoje prizemljenosti v mater zemljo in širine odprtosti navzgor, očeta sonce. Stopiš do drevesa, ko objameš okrog debla, se priviješ k njemu, kot objameš dobrega starega prijatelja. In obenem, ko ga objemaš, se prepričaš, da je močno, zdravo, čvrsto zakoreninjeno v zemljo. Zato se obrneš s hrbtom proti drevesu in se stoji ali sedi v mislih nasloniš nanj. Začuti, da je tvoja hrbtenica kot deblo tvojega drevesa. Začuti, da lahko kot drevo poženeš korenine globoko v svojo kozmično mater, mater zemljo. In začuti, da kot drevo
da sprostiraš svojo krošnjo navzgor, na široko razprostreš svoje liste svojemu kozmičnemu očetu, očetu soncu. Široko se odpreš navzgor, da te lahko oblije njegova zlata svetloba. In najprej dihaš iz matere zemlje skozi svoje korenine navzgor. Ta tok energije vstopa vate skozi stopala, skozi spodnji del telesa, steče skozi vse telo in izstopa skozi vrh glave. Naj ti da vse, kar rabiš v tem trenutku. In z izdihi naj odnese vse, kar je dobro, da gre, da si pripravljen, pripravljena spustiti. Kakršnekoli blokade, dvome, strahove, karkoli, kar te bremeni, lahko v tem trenutku predaš svoji pravi materi, materi zemlji. In to je zanjo kot darilo. Vsaka tvoja osvoboditev je darilo kozmični materi, ki ga z veseljem sprejme. In na to vdihni njeno svetlobo, vdihni njeno ljubezen, vdihni opolnomočenje, zdravljenje, stabilnost, občutek enosti, občutek pripadnosti. Naredi še 2-3 vdihe iz tega vira. In nato se obrneš navzgor, očetu soncu. In iz svojega srca navzgor pošli klic. Oče, tukaj sem. Oblij me svojo zlato svetlobo. Daj mi vse, kar rabim. Odpiram se. Čuti, kako se širiš navzgor. Naj seže tvoje zaupanje široko v nebo. In oče sonce, oče nebo se takoj odzove. Njegova svetloba, ljubezen, podpora se steče navzdol. In teče skozi te, kot čudovit gorski potok, kot notranja prha in čuti, kako izpolnjuje vse dele tvojega bitja in naj odnese nežno spere vse tisto, kar bi te omejevalo pri prejemanju iz tega vira. Čuti, kako te spira in še kaplja z tebe, pronica v zemljo. Osvobajam se. Spuščam. Prepuščam. In samo prejmi vse tisto, kar prejemaš, kar dobivaš v tem trenutku. Dovoli, da je vsak tvoj vdih, kot da piješ. Vstopa skozi vrh glave, teče skozi vse telo, izpolnjuje in prežema vsako celico v tebi. Teče, teče, čisti, sprošča, revitalizira in neguje vse, kar si. Čuti, kako teče
skozi vse telo in izstopa skozi stopala. Še dvakrat, trikrat vdihneš iz tega vira. In nato iz obeh virov hkrati, od matere zemlje navzgor, od očeta sonca navzdol, hkrati stečeta ta dva tokova energije skozi tebe. In vsakič, ko se srečeta, vsakič, ko stečeta skozi tvoje duhovno srce, se tvoja notranja svetloba jača, širi. Začuti, kako izpolnjuje ves prsni koš. Ko se širi še naprej, se razlije v vse tvoje bitje, vse telo, vstopa, prežema, zdravi, neguje vse, kar si. V tvojem prstnem košu se pojavi čudovit cvet. V misli, ko pogledaš in vidiš, je odprt, zaprt. Če vidiš, da je možno, da se še razpre, vnežno veliš, da se odpre toliko, da lahko prejema ljubezen, energijo ljubezni, stvarstva, energijo ljubezni tvoje višje zavesti, tvojega notranjega vodstva, tistega dela tebe, ki je večen, vseprisoten, neomejen in neminljiv. Nato pij, prejemaj to ljubezen z vsakim vdihom, sočuti, kako vstopa v ta cvet in se nato razlije v vas prsni koš. Z vsakim vdihom globoka, rožnata svetloba vstopa v tvoje bitje, prežame, izpolni srce, pljuča, vse organe v tvojem telesu, vse kosti, vsa tkiva, prežema, vse sisteme tvojega telesa, vse celice in prežemate tako močno, da še izstopa iz tebe in te uvija čudovit kokon ljubezni. Prava narava ljubezni je, da teče, se širi. Zato zdaj pomisli na osebe, ki so ti ljube. In na to v mislih usmeri to svetlobo, energijo ljubezni, višje zavesti, k prvi osebi, ki ti pride na misel. Predstavljaj si, kako iz tvojega srca steče ta ljubezen višje zavesti v snopu do te osebe in jo obliva s čudovito, globoko, rožnato svetlobo. In že pomisliš na naslednjo osebo, pošlješ, obliješ in na naslednjo pošlješ to svetlobo, obliješ osebo. In že pomisliš na naslednjo. Ni važno, da bi se morali dolgo zadržati pri vsaki osebi. Samo podamo namen in nato prepustimo višji zavesti, da bo skrbi za vse. V višji zavesti smo vsi eno. Tako najprej pomisliš,
na ljube osebe, na družinske člane, na prijatelje, na vse tiste, s katerimi se razumeš dobro. Na to pomisli, na vse tiste, ki potrebujejo pomoč, za tiste, za katere veš, da so v stiski. Pomisli, pošli, obliji in naslednja oseba. Pomisli na njo, smeri to svetlobo k njej, naj oblije naslednja oseba. In še posebno pomembno je to, da pošljemo to ljubezen vsem tistim, s katerimi nimamo dobrega odnosa. Vsem tistim, s katerimi smo v konfliktu, s katerimi imamo težavno komunikacijo. Ker prav ta ljubezen zdravi bolečino v nas in v njih in izboljša dolgoročno tudi komunikacijo. Predvsem pa nam pomaga spustiti, odpustiti in ne nositi zamere v sebi. Pomisli na osebo, na katero nikakor ne želiš pomisliti in ji pošli to ljubezen. Okopaj to osebo te ljubezni in pri tem vedi, tu ne gre za tvojo osebno ljubezen. Tu gre za ljubezen višje zavesti, ki ni čustvo, ampak je energija. In ta energija prežema, animira vse, kar je. Ni tvoja lastna, samo pošlješ jo kot blagoslov. Zdaj lahko pomisliš na stavbe, morda na vrtec ali šolo, v katero hodijo tvoji otroci, nečaki, otroci prijateljev. Pomislimo na vse šole, na vse vrtce v naši državi. Izpletimo mrežo snopov, globoko rožnate svetlobe. Prepusti višji zavesti, da poskrbi za vse. Samo podaj namen, da steče v vse te prostore. Naj steče vse zdravstvene domove, bolnice, zapore, parlament. Naj steče vse posod tja, kjer so ljudje v stiski. Začuti, kako oblije vso državo, ves kontinent. Naj se razlije čez ves svet. Naj objame, oblije ves planet, naš dom. Naj oblije, prežame devo našega planeta. In pomislimo na vode, na oceane, reke, jezera, potoke, na dež, oblake in pošljimo to ljubezen vodi. Pomislimo na najmanjši plankton, ribe, rake, do največjih biti, ki živijo v oceanih našega planeta. Onesnaženje vod si lahko predstavljamo kot drobne rdeče pikice v živalih, v vodi in samo smerimo energijo ljubezni. Takoj se razplinijo. Energija ljubezni in hvaležnosti je najmočnejša energija v vesolju. Zato pomislimo na vsa bitja, ki
živijo v vodah našega planeta in začutimo ljubezen, hvaležnost. Pomislimo na kopenske živali, na rastline, na gozdove, stepe, savane, od najmanjšega bitja na našem planetu do največjih. Prežemimo zrak, ozračje našega planeta s to ljubeznijo in ponovno kakršnekoli škodljive učinke sevanj, onesnažen, si predstavljamo kot drobne rdeče pikice. Prežamemo naše ozračje z energijo ljubezni in hvaležnosti. Hvaležnosti Materi Zemlji. Ljubezen in hvaležnost sta kot luč, soba, ki je lahko bila stoletja v temi, je polna teme, ampak zato, da jo razsvetlimo, rabimo samo eno žarnico in tam, kjer je svetloba, tema izgine. Zato si predstavljamo, kako sevamo, kako izžarevamo luč. Začuti svetlobo v sebi. Lahko jo vidiš kot čudovito, belo svetlobo. Začuti, kako z vsakim vdihom jača. Z vsakim vdihom se širi, obdaja te na široko, okrog in okrog tebe en meter, dva metra, tri. Razširi svojo bleščeče belo svetlobo na ves prostor, v katerem si. Razširi svojo zavest, svojo luč na vso stavbo, nad ves kraj, vso državo, ves kontinent, ves planet. In lahko se dvigneš nad planet, tako opazuješ oddaleč in pošli luč, naj ovije in objame vse na planetu Zemlja. In v mislih pogledaš okrog sebe in vidiš brate in sestre, ki počnejo enako. Vsi pošiljamo luč, hvaležnost, ljubezen in pošljemo to svetlobo tudi eden drugemu. Opazi, zaznaj, kako se med nami spleta čudovita čipka, kako ustvarjamo čudovito zaščitno mrežo okrog našega planeta in mu dajemo vse to, kar daje nam. Ljubezen, hvaležnost, luč. Začuti sebe v svoji moči srca. Vidi, da v vsakem trenutku svojega dne, svojega življenja soustvarjaš svojo usodo, soustvarjaš svoj svet in nikar ne čuti nemoči. Začuti svoje srce, začuti moč, ki jo ima,
samo dovoli, da se ta ljubezen nežno, toplo razliva naokrog. Samo bodi. Zdaj se spomni sebe, svojega telesa v sobi, v kateri sediš. Začuti, kako se počasi spuščaš nazaj v svoje telo. Začuti, ki se dotika podlage. Spomni se cveta v svojem srcu, v svojem prsnem košu. In še nekajkrat vdihni globoko rožnato svetlobo, energije ljubezni zase. Dovoli, da izpolni tvoje misli, tvoje čustva, tvoje roke, tvoje besede, tvoje noge, naj izpolni in prežame vse dele tvojega bitja, naj te objame in ovije okrog in okrog. In zdaj izpolni s to svetlobo pot, ki te čaka danes, prostore, v katere greš. Izpolni s to svetlobo že vnaprej in si predstavljaj sebe v tistem prostoru, kako mirno sediš in tiho izžarevaš to ljubezen vse naokrog. In ta se preliva na vse, s katerimi prihajaš v stik, na živali, rastline, ljudi, in prejmejo je toliko, kolikor so zanje odprti. O njej ne rabiš govoriti, nikogar nič prepričevati, samo bodi, bodi ljubezen, bodi svetloba. In svoj dih lahko prežameš s mantro Soham. Pomeni jaz sem. Pomeni jaz sem eno s svojim izvorom. Pomeni jaz sem to. Ko dihneš, vdih spremlja zvok so, in ko izdihneš ham. Ta dva zloga lahko ponotranjiš. Se samo spomniš in v sebi tiho spremljaš svoj vdih in izdih s tema dvema zlogoma. Tak način dihanja te vrača k sebi, te postavlja v tvojo lepo, nežno, srčno moč, povrača zaupanje in občutek, da je vse vedno natanko tako, kot je dobro, da je. Vedenje, da si v vsakem trenutku natanko tam, ki rabiš biti, da srečuješ natanko tiste ljudi, za katere je dobro, da jih srečaš, da si vedno v pravem času na pravem mestu in samo opazuj v svoji prisotnosti. Pazuj. V
čas si premakneš prste na rokah in nogah, začutiš svoje telo, nekajkrat vdihneš, izdihneš s namenom, da se popolnoma povrneš v tukaj in zdaj. V sebi ohranjaš čudovito povezavo, ki se je ustvarila skozi meditacijo. In ko greš skozi dan, poskusi pogledati sočloveka v oči in zraven čutiti, ga videti onkraj osebnosti in ega. In ko zreš v oči sočloveka, poskusi začutiti, ti si drugi jaz, jaz sem drugi ti. Skrbi, težave, izzivi, s katerimi se soočaš, niso tako drugačni od mojih. Vsi smo med seboj povezani bolj, kot si mislimo. Zato poskusi danes v svojem srcu podeliti blagoslov. Želim ti vse dobro. Poskusi biti ob sočloveku brez sodbe, brez mnenja o tem, kaj bi moral, česa ne bi smel. Samo bodi zasidran, zasidrana v svojem srcu. Naj bo lep ta dan. Hvala.